ljudje se ne znajdejo, jaz občudujem ljudi, ki se znajdejo. Meni je najboljši Bear Grylls. Vse ga poznate. Ne? To je en model, ki se gre preživeti v naravi. In on lega, jaz ga gledam že par let, on ima vsak let vsaj dve vdaje, kako preživeti v naravi. Čizme, on preživi kjerkol, Antarktika, Avstralija, Avstrija, ni važno. Razen dva tedna doma z babo pa froci, to pa ni variante. In on je rato znam po temu, da on je kar kul najde, od mrhovine. Jaz sem gledal, od slona drek lega. On ga prime in začne ven pit vodo in pa rekel, to je kar dobro. Kaj te baba doma kuha, da je to kar dobro, lega, ha? Znači, gleda bil na helikopteri sred neke džungle in gleda direkt v kamero, če se kdaj znajdete v džungli. Ne bom, ni variante, lega, ni. In pa se je Rikver svrže ven, a veš, spadalo, ko to vsi delamo za vikend, valjda. In zdaj je tam, zdaj je pristal je v neki luži in zdaj ima dilemo, ne vem, a bi šel po kopnem, a bi šel po vodi. Kaj če bi šel domov, ti kreten, a pet domov. Vedno imajo ti modeli, ki se gre preživeti v naravi, isti problem. Netivo, ne za kurse, stari, neke ne gre, a veš, kaj mislim. Kot prvo nima fora cajega, ne vem zakaj. Kot drugo je pa, veš, nekaj je problem, a je preveč vetrovno, preveč mokro, preveč čustveno, nekaj je, lega. Ampak je še nobenega od teh pametnjakov, viče nisem videl, da bi vzil to, kar se ti pri popko nabira. To je za podkurt, lega. To je to. Če se kdaj sprašoval, kaj, to je to. Če se kdaj znajdete v džungli. Stari moj, edini način, da mene spraviš v džunglo, je to, da mi nekdo dovoli eno grupo šimpanze naučiti ogen delati. A veš, pa da ti lahko priješ čez 20 let nazaj, pa vidiš, ono, a že gradi, bajte, a že peče in meso in najbolj važno, a že gvari Hrvaška, lega. A veš, več, take stvari. Nekaj, jaz sem ful teh stvari pregledal, veš, ki sem v povezavi z naravo. Najboljši program je manj še vedno Animal Planet. Oni so imeli vdaj, ki si reče, when animals attack, bolj, ki nekaj divje živali napadejo ljudi. Sam dve grupi ljudi z takih divje živali napadejo. Američani, ki so pač glupi, pa Afričani, ki so pač tam. A veš, to je to. A veš, je populacija Afrike, ki se žal mora odkvarjati s temo. Model, če grem jaz donosno štacuno, morat me vlev požaru, a veš. In imam pika kartice, pa torke, a veš, pač moram jeti. Jaz se ne morem predstavljati, da bi nek piknik organiziral, pa se ukvarjal s tem, stari kači, kjer god mojih kolegov krokodil požere. Ne, se ne, da si cela Afrika lahko predstavlja, kak je imeti piknik, ampak jebi ga, veš, ono. Lej, maj super urejeme, ampak ga ne izkoriščaj, tak je. Jaz sem pogledal, na en zakaj, imel sem obdobje, tako pa vsake, ful dokumentarcev sem pogledal, a ne. In se po mojem sem pogledal, ne, 30-40 dokumentarcev v revščini v Afriki. In potem ugotoviš, da so vse posneti na isti princip, lega. En se enega 70 leta odločil, lega, ne bomo enega mulca dobili, ki zgleda, kada malo preveč kroba je, pa muhe okolja, veš, in to bo to. In vse se na isti princip. En ta mal, ki je 5 let star in govori svojo življenjsko zgodbo. Življenjsko zgodbo, 5 let je star, ampak nikoli ne veš, mora bi poletje izredno vroče. In ti ga gledaš in je vedno res isti tekst. Ever we day I wake up to get clean water. Ever we day 15 miles, 5 times a day I walk to get clean water. I've never been to school. Never. My sister, she cry every day because she cannot go to school either. And I tell her, sister, don't cry. That is a waste of water. Yeah. Every day, 15 miles, 5 times a day to get clean water. Every day. And even though I've never been to school, for some very odd reason, I speak fluent English, haha. Every day, 15 baths, 5 times a day. Every day, 15 baths, 5 times a day. White people, please stop sending rice to Africa. I don't know if you noticed, but in order to cook rice, you need so much water. Aš, ti gledaš tega, da manga, stari moj, ti narediš 15 mil petka da din. Kukr kul je to kilometru, ne vem, ni važno. To je ful. To je ful. Jaz sem zabit, pa imam dve rešitvi takoj za tebe. Ono, prvo, dob si več piskar, lega. A pa najbolj enostavno, move closer to the water. V redu, to je vse od mene. Hvala, ki ste poslušali. Lepo se imejte.